Dobrodošli, moje legende. Evo, pa je spet en video za vas prišel. Tako da boste dobili neki spet live streamov. Tako da včeraj sem rekel, da ja, nima več live streamov, se pravi, se zdaj mečkan umikam iz teh vod, se pravi, bo malo več video prišel, se pravi, kar bomo posneli, bo to se videli, se pravi. Tako da bo to nek uvod v to, kar bomo posneli, se pravi. Zdaj le bojo prišli Minecraft, vlog, video, farmingi bojo prišli vsi, kar jih imam, se pravi, za posneti, se pravi. Če bi pa radi kajšno drugo igrico, pa da za telefon, pa mi napište, pa bomo posneli, pa vam dam na YouTube. Tako da bote lepo, pa se vidimo. Čau. Evo, kako ste moje legende? Evo, upam, da ste se imeli ful dobar. Jaz, na primer, se imam zelo še boljši, zato ker sem si rekel, da moj pauze mora biti odtiha. Na streame bom pa šel, če bo le možno, pa če bo le čas. Spravo, med tednem bom bolj tako, med vikendi pa bom probal na vsaka prijeti. Če se bo le dalo, se pravi, ja, kar se mojega YouTube kanala tiče, v stolbu, to vam bo, garantiram, ostane. Se pravi, samo kar pač ne bo rednih uploadov, se pravi, enkrat na en teden, dva, tri tedne, odvisno, kako se mi bo lobilo. Imam par stvari pripravljenih za vas, tako da upam, da bote uživali, jaz pa tudi v tem. Mi je prav pa še tole, no, da mal čiliram, da ni tista, veš, da moraš za nekoga nekaj delati. Naredil sem si pauzo zelo, da vidim, pač bom videl s tem videom to reakcijo, da vidim, če prijemo do 10 lajkov, posnamem še kaj taga. Tako da, zdaj pa v komentarje pa tudi kar napište, če vam taki video všeč, da pa vem še nasnemati naprej tako, tako smer, se pravi. Da malo povem, kako pa kaj. Tudi na Discordu se imamo, se lahko tudi kaj pomenimo, če kdo kaj želi, se lahko kaj tam pomenimo. Se pravi, ja, tak da nimaš kaj, se pravi. Ja, lej, to je to, ane, sem pač, nimaš kaj, jaz, ne dobiš več umetovacije. Se pravi, zakaj pa vas live streamu nimi, da je začetka. Se pravi, jaz sem, no, za okoli novega leta sem streamu. En so prišli hejteri in so začeli take bedarje pisati, pa uno to tret, pa uno to tret, pa uno kje, pa uno kje. Hvala Bogu, k sreč, hvala ti Marcel, Pogačnik, za tole, kar si na Lomonito smo jo stremu delal. Ful ti hvala, ej, če jo še kdaj, pa lej, če jo gor prišel, ti samo, boš tem samo rekel, Bene, pa je stvar rešena. Tako da ja, upam, da se uživo v tem videu in pa se vidimo v naslednjem. Ko? Daj, se bom spomnil. Ajde, čau! Hvala, da si se ogledal ta video in pa da vam je bil všeč. Ne se mi pozabiti naročiti, stisniti lajka, pa se pač vidimo v naslednjem videu. Ali pa res v naslednjem videu, ali pa če bo pa kajšna sprememba, tudi stream. Tako da upam, da ste uživali. Če prijemo na videi do 60 lajkov, naredim nov video, se pravi, bo prišel nov video in tako dalje in tako dalje. Zdaj bomo začeli meje postavljati in je to to. Lepo bote pa se vidimo. Kaj kmalo, čau.